Rogaška Slatina je desetič gostila zaključni del festivala Pranger. V naših krajih že nekaj časa gostimo prestižen festival Pranger, kjer se srečujejo pesniki, kritiki in prevajalci poezije. Vseh izvedb je bilo doslej 13, desetič pa ga je gostila tudi Rogaška Slatina, kjer so v soboto podelili Stritarjevo nagrado, ki jo namenjajo najboljšim mladim literarnim kritikom. Tokrat jo je prejel Aljaž Krivec. Literarna kritika je mnogokrat nehvaležno, v vsakem primeru pa odgovorno delo. Predsednik Društva slovenskih pisateljev je v nagovoru dejal, da sta literatura in kritika le dve strani istega kovanca, spomnil pa je tudi na misel Frana Levstika, ki je dejal: "Bog živi kritiko." Letošnje kritiške razprave so bile izrazito večpolne, saj udeleženci niso bili enakega mnenja o literarnih zbirkah, kar pomeni, da je Pranger upravičil svoje ime. Ker je bilo treba nekaterim pesnikom, precej v resnici pesnikom od devetih, povedati, da ene stvari po mnenju kritikov niso tako zelo uspele. In to je vedno pravi izziv, pač, kako človeku poveš, da je nekje ga malo pobiksal, po tvojem mnenju. Tukaj sem prišel Pranger, kjer se pravzaprav vsako leto soočajo literatura in kritika. Vsako leto tudi podeli nagrado mlademu, obetavnemu kritiku, Stritarjevo nagrado. Se mi zdi, da je to zelo pomembno. Pomembno zaradi tega, ker vendarle vzgaja nek kritičen duh, ki zmore ne samo presojati literarne zadeve, ampak tudi širše. Ne nazadnje vemo, že vsaj od Cankarja dalje, da je pač seveda literatura, stal sem v areni življenja, skratka, literatura je neposreden odraz neke družbene stvarnosti in za tega seveda ta literatura pa rabi kritično refleksijo. In kritik je tu tisti, ne kot se je nekoč reklo, tako kot neka taka floskula, da je pač kritik tist, ki mu ni uspelo biti pisatelj, pa je pa postal pa kritik. Ne, mislim, da je danes to že zdavnaj preseženo. Zlasti vidim in prebiram v teh obstoječih medijih, kolikor jih še je, revije, da te kritiki jemljajo svoje nalogo resno. In tudi Aljažu Krivcu želim, da se bo temu, ker to je poklic, namreč poklic, ne zaradi tega, ker je plačan, ampak ker si poklican, ker imaš občutek, da vendarle imaš možnost, da z neke distance ocenjuješ neko besedno literarno delo, besedno umetnino. In kako je žirija utemeljila, zakaj je 19. po vrsti Stritarjev nagrajenec vreden priznanja? Krivčeve vrednostne sodbe so iskrene in mestoma drzne, a hkrati subtilne in argumentirane. Kritik se izogiba trendovski pavšalizaciji, pseudokritiškemu pavrkovanju in podpasnemu udrihanju, s čimer ohranja skoraj pozabljeni imperativ kritiške etike. Predmet njegove kritike ni on sam, temveč literarno delo, ki ga obravnava skrbno in natančno. V petih letih dejavnega kritiškega pisanja pa beleži zavidljiv in raznolik opus, ki zajema tako revijalne časopisne, kot tudi spletne in radijske objave. Josip Stritar, sicer častni član Jugoslovanske akademije znanosti in umetnosti, po katerem se imenuje kritiška nagrada, je zadnje leto svojega življenja preživel v Rogaški Slatini, kjer je umrl pred 92 leti. In kako na desetletje gostiteljstva Prangerju gledajo v lokalni skupnosti? In sicer je prava popestritev na literarnem področju. Mi jim ponudimo, kar se le da, ugodne pogoje. Veseli pa me, da so našli med številnimi hoteli tudi tako imenovani partnerski hotel, kajti se mi zdi, da je tržna niža tudi v kulturnem turizmu. In tudi letošnji organizatorji so zaznali ali pa potrdili, da jim je takšen pristop še posebej pri srcu. Mi ocenjujemo, da skozi takšen projekt lahko naredimo tudi večjo promocijo Rogaške Slatine kot turističnega mesta in da je to vsebina, ki k nam privablja tudi ljudi, ki sicer verjetno ne bi prišli ali pa bi manjkrat prišli, tako pa vsaj po obisku sodeč se radi vračajo in vsako leto je kar precej novih in trudili se bomo, da bi tudi naslednji Pranger se v velikem obsegu odvijal tudi v Rogaški Slatini.
Med festivalom Slatinski zdraviliški trg začasno krasi tudi pranger, ki ga v kraju sicer nikoli niso imeli. Prireditveni sklop bo prihodnje še rasel, a tudi ostal v mestu Vrelcev. To velikost zdaj nekako zdržujemo oziroma še razmišljamo, kam bi se širili, predvsem v povezavi z Rogaško Slatino in partnerskim hotelom Grand Hotel Sava, kjer delamo kulturni turizem. Ne, to je ob kritikih in vsemu temu še kulturna, turistična zgodba. 14. pranger bo na nek način priprava na 15. ki bo obletnica in 14. bo ponudil enake kritiška imena kot letošnji, ker imajo dvoletni mandat. Ne vemo, kaj bojo zbrali, že zdaj pa izhajajo seveda zbirke, ki jih je treba budno spremljati, ki bojo naslednje leto dane na pranger. Mislim pa, da glede na različne stališča kritikov, da se tudi obetamo bolj vročih razprav kot v zadnjih letih. Drugač pa bomo Elo, del Ele, mlali pranger, imenovane po Eli Peroci, ki je bila Slatinčanka, peljali skupaj z novim partnerstvom s knjižnico Rogaška Slatina. Smo zelo zadovoljni in tudi nadaljujemo v Šmarju pri Jelšah s petkovim gostovanjem, ker je Šmarje in Rogaška Slatina sta zelo kulturni občini. Mislim pa, da smo lani imeli recimo v Celju, mogoče še se bomo geografsko še kaj širili recimo v Celje, kakšen Šentjur ali kaj takega, pa Ljubljana bo verjetno ostala. Med konceptualnimi razpravami je letos veliko pozornosti zbudila tista z naslovom Poezija in šport. Mi skušamo v teh konceptualnih razpravah, ki so v Ljubljani problemskih, ne, poezijo povezati z stvarmi, s katerimi načeloma ne povezujemo. In potem se vedno izkaže, da so zelo zanimive sporednice ali pa tudi nasprotja. Ne. S športom nasprotuje marsikatera reč v zvezi s poezijo, ampak po drugi strani recimo smo našli sogovornika Karla Hmeljaka, ki je dvakratni olimpijski udeležen jadralec za Slovenijo in hkrati Veroniki nagrajenec, v Celju je dobil nagrado. In on je povedal, da se njemu zdi, da tako pri poeziji kot pri športu v bistvu ti greš iz sebe in daš maksimalno še več, kot misliš, da si zmogel. Ne? Se pravi, oboje je preseganje nekih lastnih meja, jezika ali pa telesa zmogljivosti. Šport je sicer tudi nekaj, kar naš soustanovitelj in glavni producent festivala, Goran Potočnik Črne, kot aktiven športnik in predsednik Kendo Zveze Slovenije in moderator, ne, te debate, zase dobro pozna in povezuje tudi s poezijo. Vsi, po naključju so bili sami fantje, oziroma moški, sogovorniki, lani smo govorili o turizmu in so bile same ženske in smo rekli, letos ni problem, če so sami moški. Kako pa vlogo kritike v družbi vidi glava slovenskih pisateljev? Soočamo se s stanjem, ne samo v Sloveniji, v svetu, da pravzaprav nismo sposobni kritično, recimo objektivno, ocent stanja, v katerem smo. Nenehno smo pripravljeni na dokazovanje, da ima nekdo drug narobe. S tem pa, da ne znamo natančno argumentirati, zakaj ima tisti drugi napak narobe in zakaj naj bi mi imeli prav. Načeloma bi lahko rekel seveda, da je to posledica, da so temeljni kriteriji, ki so stoletja, bom rekel, recimo zahodno civilizacijo, evropsko civilizacijo, nekako držali skupaj, da so ti kriteriji počasi razpadali, izginali, izpuhteli. Veliko krat govorimo o etiki in morali kot tistemu temelju, skladno s katerim bi moral ravnati vsak posameznik. Celo naš predsednik vlade, doktor prava, Miro Cerar, veliko govori o etiki in morali. Govoriti o etiki in morali je eno.
drugo je pa ravnat skladno z nekimi etičnimi načeli. Jaz seveda, lahko je to 10 božjih zapovedi, lahko pa je nek prirojen, naturen občutek, da ne stori drugemu tistega, kar ne želiš, da bi nekdo storil tebi. Pred dnevi sem videl na televiziji, včeraj ali pred dvemi, da je v Nemčiji nek priseljenec, Iranc, našel nek 150 tisoč evrov in jih je pač izročil policiji. In na vprašanje, zakaj je to storil, je rekel njemu, Koran, sveta knjiga islama, prepoveduje, da bi ukradil tak denar, če tudi ga je našel. In pravzaprav se ni vedel, če ga je. Skratka, kaj hočem reči. V temelju človeškega rodu, da tako rečem, obstajajo neke norme, ki pa jih seveda nenehno kršimo. In danes seveda je kritično mnenje o situaciji, v kateri smo, razpadlo na posamezne segmente. Jaz sigurno ne morem danes objektivno soditi o problemih, ki ima recimo Luka Koper, niti ne pravzaprav o tem, zakaj se je Velika Britanija odločila za izstop iz Evropske unije. Lahko pa dejansko za določeno avtoriteto sodim o stvareh, ki jih sam delam, torej pomeni o literarnih zadevah in kritiki te literature, o umetnosti, o tem pravzaprav, da so temeljne vrednote, kot sem že omenil, zgubljene. Vedno se znova spomnim, če tudi ni več, da tako rečem, je nekako pozabljen, ne Josip Stritar, ampak Josip Widmar, ki je seveda že pred drugo svetovno vojno, kot svobodomislec, v svojih kritikah se zauzemal za tako rekoč objektivno kritiko, ki je seveda težko človek sebe odmisli, ko presoja neko literarno delo, umetniško delo. No, vendarle, Josip Widmar je v svojem znamenitem spisu o Arhimedovi točki razložil, da on kot kritik si prizadeva, da bi prišel do te Arhimedove točke. To pomeni, da bi lahko presojal umetnost objektivno. Namreč Arhimedova točka je tista točka, ko bi lahko z vzvodom, če bi ga prav na mestu premaknil svet. Ne? No, in moram reči, da ne glede na to, da so bile kategorije, ki jih je Josip Widmar v te svoje ideje o Arhimedovi točki, oziroma objektivni kritiki, govoril o svobodi, o človečnosti, o na nek način etiki, so pravzaprav tiste, ki še danes veljajo, vendarle se obnašamo žal kot otroci v peskovniku, nekaj zgradimo, porušimo, vzamemo lopatko, seveda sosedu oziroma drugemu otroku, kanglico za svoje in nadaljujemo svoje pravzaprav tem ustvarjalnim delom, ki je pravzaprav hkrati tudi destrukcija. Velikrat se sprašujem, kakšna je prihodnost naša, ne samo Slovencev znotraj Evropske unije. Jaz mislim, da je ena od ključnih zadev je ta, da nam je skozi stoletja uspelo ohraniti slovenski jezik. To ni tako mejhen dosežek. Prešeren je pisal tudi nemške sonete, kot vemo, vendar jih je pisal zaradi tega, ker je pisal tistim, ki slovensko niso znali. Luizi Pesjakovi, mladi pesnici, je napisal nemški sonet, v katerem jo je upozoril, kaj jo čaka, če se odloči, da se bo posvetila poeziji. Torej, ne lovorov venc, ampak trpljenje, muka, žalost, razočaranje. No, Slovenci smo ohranili svoj jezik, marsikakšen narod v Evropi ga ni,
ali se je kot recimo Irci, ko so se šele pred nedavnim začel na nek način izvijati izpod angleškega jarma, angleškega jezika in začel ustvarjati v svojem jeziku. Ne smemo ob tem oklepaju, ne smemo pozabiti, da so vsi irski nobelovci dobili pisali v angleščini, ker se tiče literarnih nobelovcev, od Oscara Wilda in nadalje. Skratka, jezik je tist, ki je naša identiteta. Zato smo tudi Društvo slovenskih pisateljev v zadnjem času protestiralo proti noveli zakona o visokem šolstvu, 8. členu, ki pač dovoljuje, da bi se angleščina enakovredno uporabljala v študijskih procesih kot slovenščina. Mi smo proti temu. Vidimo v tem ne samo komercializacijo, ampak tudi privatizacijo visokega šolstva. Predvsem pa to, da mora biti slovenščina sposobna tudi, da poimenuje vse najbolj zapletene procese, ki pripadajo, ne vem, področju kvantne fizike. Če sklenem, tukaj še napredil Pranger, kjer se pravzaprav vsako leto soočajo literatura in kritika. Vsako leto tudi podeli nagrado mlademu, obetavnemu kritiku s Twitterjevo nagrado. Se mi zdi, da je to zelo pomembno. Pomembno zaradi tega, ker vendarle vzgaja nek kritičen duh, ki zmore ne samo presojati literarne zadeve, ampak tudi širše. To je bilo vse v tokratnih minutah za kulturo.